Semena dreves, ki smo jih sejali konec januarja, so že sklila in zdaj je čas, da vam pokažem, kakšen je rezultat. Tukaj je kalček kostanja, tukaj imamo mlado sedikico slive. Teh dreves je zdaj res kar ogromno. Jaz za njih ne bom posebej skrbel, ker je moj plan, da si zgojim samo sadike, ko znajo samo od sebe preživeti. Tukaj so marelce, ki rastejo med česnom pa cvetočim motovilcem. Mladi kostanji zopet med česnom in motovilcem. Še ene slive. Tukaj so sadike kostanja, ki so vstopile v drugo leto svojega obstoja. Vmes rastejo jablane. Do tod je zrastla lani in letos pomladi je že zrastla za toliko. Me zanima, če ste tudi že vi kaj sejali, pa če ste sejali, če je že kaj vam pokukalo, vas prosim, da v komentar spodaj prilepite kakšno sliko, pa da vidimo, kaj raste. Lahko malo korenin, če vam zgleda.